tam tisto, kar je pravzaprav zdaj po teh hudih nevihtah oziroma deževju videti, je škoda, ki je povzročil gorski kolesarji. A res? Ja, to je bolj ali manj evidentno, ker ta kolesa pač naredijo svoje in voda naredi tudi svoje in vsako tako kolesarenje je potem majhen hudurnik, ki se včasih spremeni v velikega.